Drage besedoljubke, dobrodošle v novi besedi tedna. Pozdrav tudi ostalim. Predvolilna kampanja je že v polnem teku in z njo tudi predvolilna soočenja. Zanimivo je opazovati, kakšnih taktik se poslužujejo nastopajoči kandidati in kandidatke. Marsikateri politik volilne kampanje sploh ne uporablja več za predstavljanje nekih novih, morebiti svežih idej. Dragocene minute v medijih raje izkoristi za to, da žali in omalovažuje svoje politične nasprotnike, ter jim, če je le možno, naprti odgovornost za vse možne politične grehe, tudi za lastne spodrsljaje. Tovrstni politiki rečemo žalitika. Žalitika, naša nova beseda tedna, oblika političnega dialoga, kjer večino medijskega časa in prostora porabiš za žaljenje nasprotnikov. Ni lahko biti dober žalitik. Tu so potrebne mnoge veščine. Izkušen žalitik zna zelo spretno, nejasno odgovoriti na jasno postavljeno vprašanje, vrhunsko obvlada taktiko tako imenovane obrnjene puščice, ne mi, vi ste krivi, zelo vešče preusmerja pozornost, včasih samo vstane in odide, drugič jamra, da zakaj pa ni bil povabljen, predvsem pa udriha po nasprotnikih in nasprotnicah. Komu njegova politična konkurentka, da nimo navrže kak boleč argument o razmetavanju javnega denarja, on osebno ali posredno udari po dolžini njenega krila, položaju njenih nog in podobno. Žalitika, vedno bolj prevladujoča oblika politike na Slovenskem. Predvolilni cirkus pa vedno postreže tudi s kakšnimi novimi obrazi. In z novimi obrazi pridejo tudi novi izrazi. Recimo obrazočaranje. Če za nek nov obraz, ki je obetal, ugotovite, da vendarle ne predstavlja luči na koncu tunela, potem rečemo, da ste doživeli obrazočaranje. Pa nevdušenje. Ko si ogledate kakšno soočenje in na koncu ugotovite, da vas nihče ni prepričal in da boste morali žal voliti ne za najboljšega, temveč za najmanj napačnega, potem rečemo, da vas obdaja predvolilno nevdušenje. Za vse tiste, ki ne vedo, ali bi šli voliti ali pa raje nekam na prvomajski oddih, pa rečemo, da omajhujejo. Če bo tisti konec tedna še vreme lepo, potem zna biti omajhujočih kar precej. A več, ko jih bo, več priložnosti za uspeh bo dobila žalitika. Naša tokratna beseda tedna. Ti, da mi že najboljši cajt za subscribat? Ja, po moje, da... Ne, še. Še malo počakaj. Še. Ne, še. Zdaj. Ja, dajmo!